postajamo postopoma ena velika družina, ki pa jo krasti nekaj na nek način tudi nekaj posebnega, neka ta internacionalnost. Na eni strani je naše vodstvo v celoti sestavlja, pa nekaj zdaj imamo novega slovenskega člana, sicer pa iz članov uprave, ki so iz Slovaške in iz Češke republike, kjer pa nekaj govorimo, tako kot bi rekel naš predsednik uprave, nek jugoslovanski esperanto, se pravi, da nekaj z različnih tradicij, z različnih sredin pridemo skupaj v eno, izmenjujemo te nekaj vedenja o tradicijah, teda nekaj že v tem delu postajamo nekaj posebnega, bi jaz rekla, v slovenskem prostoru. V lanskem letu pa smo seveda dodali tudi našo hrvaško podjetje, ki pa nekaj se nam pa nekaj zdaj pridružuje, pa še nekoč sicer poznana kultura, vendar tudi njihova nekoliko spremenjena, tako kot naša verjetno, in vsi skupaj postajamo eno. Kaj bi pa mogoče svetovali vsem tistim, ki bi se želeli pridružiti vašemu kolektivu, vaši družini? Ja, naša vrata so odprta. Naša vrata so odprta, mi nenehno iščemo nov kader, mi kader pomlajujemo, kar pa ne pomeni, da ne zaposlujemo tudi ljudi, ki so starejši. Vendar nekaj predvsem na tem trenutku naši zaposleni odhajajo v pokoj in jih zamenjujemo. Iščemo pa nekaj kader tako rekoč na vseh področjih, tako v proizvodnji kot v prodaji, tudi v strokovnih službah so pri nas na razpolago zaposlitve. Iščemo pa predvsem nekaj samostojne, energične in dinamične ljudi, ki imajo določena znanja in so pripravljeni en del sebe pustiti tudi v Radenski.